Spoštovani starši, dragi osnovnošolci, lepo dobro jutro oziroma dobar dan. Vam želim na drugem delu današnjega informativnega dne, namenjenega torej predstavitvi poklica inštalater strojnih inštalacij na forum, katerega ste se prijavili in ki ga bomo nekoliko pobliže spoznali, ker so seveda razmere posebne v tem času, vas ne moremo popeljati po prostorih naše šole, zato smo vam pripravili kratek takle virtualni sprehod skozi naš šolski center, torej, ki se nahaja na Volkmerjevi cesti 19 na Ptuju. Z Volkmerjeve ceste torej, dostopamo direktno v glavni vhod šolskega centra, kjer nas pričaka velika avla, ki jo služimo torej, oziroma uporabljamo kot večnamenski prostor. V tej avli imamo tudi del namenjen prehranjevanju, prehrani dijakov, torej jedilnica, razdelilna kuhinja z 400 sedeži in tukaj torej dijaki lahko užijejo toplo malico, lahko pa si kupijo tudi malico v tele naši petici, tu čisto na koncu je takale kantina z hitro hrano. V tej avli torej, imamo tudi amfiteatralno učilnico in mi rečemo preko 70 sedeži za vse večje dogodke, predavanja in podobne zadeve. Drugače pa torej tudi za kakšne sestanke, voditeljske sestanke in podobne stvari. Iz avle seveda lahko nadaljujemo torej tule na, čisto na desni strani, zadaj imamo stopnišče, ki nas torej vodi po etažah, spodnja, prva etaža tu spodaj z nekaj stopnicami navzdol, torej je naša etaža, etaža strojne šole, kot tule piše, tale vrata so zbornica strojne šole, kjer dijaki dobijo vse informacije pri učiteljih, potem pa imamo torej učilnice po različnih koncih, z različnim namenom. Učilnice seveda vam posebej ne bi predstavljal, so pač namenske in pa tudi splošne učilnice za splošne izobrazbene predmete. Nekaj teh je tudi v prvi etaži, ki jo torej imenujemo za številko 200 in tu so torej naše učilnice od 211 pa tja do 217. V tem delu torej lahko dostopamo ali v druge etaže ali pa iz avle direktno tudi v knjižnico in učilnico 234. Šolski center Ptuj ima torej več šol in seveda imamo svojo veliko knjižnico, ki je povezana v sistem COBIS z ostalimi knjižnicami Slovenije, tako da je možno dobiti naši knjižnici in si dijaki lahko izposodijo ali gradivo učbeniškega sklada, ali pa tudi katerokoli drugo knjigo, bralni kotiček, kotiček za druženje in pa učilnica, torej, ki je namenjena splošno izobraževalnim predmetom. Mi seveda se bomo vrnili nazaj iz šolskega centra, naše skupne zgradbe, v kateri domujejo štiri šole in si bomo pobliže pogledali šolske delavnice, to je objekt levo, torej, od glavnega vhoda šolskega centra, kjer prav tako imamo manjšo avlo, šolske delavnice so ločen objekt, zato ker smo pri praktičnem pouku in laboratorijski vaja seveda bolj hrupni. V šolskih delavnicah imamo dve učilnici zgore za CNC in RPT. CNC so torej poučevanje računalniško vodenih strojev, RPT so računalniško podprte tehnologije, kjer se dijaki učijo modelirati in ustvarjati tehniško dokumentacijo. V glavni delovni del šolskih delavnic pridemo v takele dolgih hodnik, v katerem je 8 delavnic. Vsaka delavnica ima svoj namen. Naši začetniki, bi rekel, dijaki prvega letnika, se srečajo najprej z ročno delavnico. V delavnicah imamo torej prostora za maksimalno 17 dijakov, kar pomeni približno polovica razreda. Vsaka delavnica ima tudi v začetku svojo garderobo, umivalnico in vse, kar sodi zraven.
Naša, nas bo seveda nekoliko bolj zanimala inštalaterska delavnica, ta je površina približno 200 kvadratnih metrov, velika, pa še vedno premajhna za vso opremo, v kateri torej razpolagamo z veliko inštalaterske opreme za montažo in pa izvajanje nalog z področja strojnih inštalacij. Kaj več seveda kasneje, tu je samo nekaj fotografij. Tisto, kar nas pa tudi zanima, pa je prehod v mimo rečemo MIC in nove delavnice. Gre za prizidek obstoječega objekta šolskih delavnic, ki smo ga torej izvedli leta 2012, vselili. Gre za veliko avtoservisno delavnico. Tisto, kar nas seveda bolj zanima, druga fotografija avtoservisne delavnice, je zgornje nadstropje tega objekta, kjer gre za velik večnamenski prostor, namenjen regulacijam in krmiljem, kjer prav tako dijaki inštalaterji strojnih inštalacij izvajajo del praktičnega pouka. Potem so seveda še druga področja avtomatizacije, področje energetike, obnovljivi vir energije in seveda tisto, kar nas zanima, torej so pa tipična dela inštalaterja, ki si ga bomo podrobneje pogledali takole in sedaj se bomo nekoliko obširneje posvetili poklicu inštalaterja. Tisti, ki smo danes tukaj, verjetno bolj kot ne vemo, zakaj inštalater strojnih inštalacij, pa vendarle ni odveč, če mogoče ponovimo oziroma kakšno zadevo poudarimo, torej v okviru strojne šole Ptuj in med ostalimi poklici izvajamo poklic inštalaterja strojnih inštalacij, ki je izredno iskan in zaposljiv profil v podjetjih, obrtnikih, veliko popraševanje po delavcih za delo na terenu v tujini, to je zadnje čase izredno popraševano in seveda inštalaterji so tisti, ki so vajeni terenskega dela, vedno novih izzivov in seveda vedno novih projektov. Kot že rečeno v glavni predstavitvi, torej je inštalater strojnih inštalacij poklic v okviru srednjega poklicnega izobraževanja, ki traja 3 leta. Pogoji za vpis v izobraževalni program torej so enake kot za ostale programe srednjega poklicnega izobraževanja, torej uspešno končana osnovna šola oziroma uspešno zaključen program nižjega poklicnega izobraževanja in potem je možnost nadaljevanja v program inštalater strojnih inštalacij. Mimo grede 180 KT pomeni 180 kreditnih točk, vsi izobraževalni programi so namreč po zakonu o poklicnem in strokovnem izobraževanju ovrednoteni s kreditnimi točkami, kar pomeni, da so primerljivi v vseh državah članicah Evropske unije. Mogoče še samo torej, informacijo o zaključku izobraževanja, kot rečeno se izobraževanje zaključi z zaključnim izpitom. Zaključni izpit ima 2 izpitne enote, torej pisni in ustni izpit iz slovenščine, ter izdelek oziroma storitev z zagovorom, gre za zaključno projektno delo, ki ga bomo kasneje nekoliko podrobneje opisali. Tudi zaključni izpit je vrednoten z 2 kreditnima točkama, kar skupaj znese 180 kreditnih točk v 3 letih. Po končanem in uspešno opravljenem zaključnem izpitu lahko dijaki nadaljujejo izobraževanje v poklicno-tehniški smeri 2 leti za program strojni tehnik. V program avtoservisnega tehnika torej se ni možno vpisati s poklicom inštalaterja. Poklicno-tehniško izobraževanje pa kot vsi ostali strokovni programi se končajo s poklicno maturo. Pa poglejmo torej še mečkeno predmetnik inštalaterja strojnih inštalacij. Kot vsi ostali poklici 3-letnega poklicnega izobraževanja ima splošno izobraževalne predmete, ki so podobni v vseh programih, potem pa strokovne module, gre za torej vsebinske sklope, strokovnih področji, z področja tehniškega komuniciranja v poklicu, včasih smo rekli, da je to tehniško risanje, materiali in obdelave v poklicu, bivša gradiva in tehnologija, elementi konstrukcij, organizacija in poslovanje, potem pa seveda tipično inštalaterski moduli, strojnih inštalacij, energijskih sistemov,
plamensko varjenje, lotanje in lepljenje, zelo pomemben del, bi rekel, inštalaterskega dela, ki po katerem delodajalci izredno poprašujejo, kajti zelo malo inštalaterjev, veliko premalo, ki znajo plamensko variti, ko je treba sanirati obstoječe ogrevalne sisteme oziroma izdelati industrijske inštalacijske sisteme, kjer je potrebno plamensko varenje. Seveda potem imamo še ogrevalne in hladilne sisteme, to so izbirni moduli, drugi je klimatizacija in prezračevanje, vodovod in kanalizacija ter plinske inštalacije. To, kar je po mojem mnenju pomembno poudariti, je, da je od torej, vsega izobraževanja v šoli, ki ga je skupaj 2706 ur v treh letih, cirka tretjina praktičnega usposabljanja z delom pri delodajalcu, mimo rečemo kar put, gre torej za minimalno 912 ur oziroma 24 tednov, kar znese 6 mesecev praktičnega usposabljanja pri delodajalcu, kjer dijaki na konkretnem terenu in delih pridobivajo konkretne poklicne kompetence, mi temu rečemo torej spretnosti. V šoli je tega praktičnega pouka minimalno 655 ur, kar je v bistvu dve tretjini praktičnega usposabljanja z delom. To, kar je seveda pomembno poudariti, tipična dela inštalaterja, torej so montaža in servisiranje sistemov ogrevanja, gre za radiatorske, talne in toplozračne sisteme ogrevanja, potem seveda vodovoda in kanalizacijskih sistemov, v individualnih hišah, stanovanjskih naseljih, industrijskih objektih, potem seveda, kar je pomembno tudi montaža in servisiranje klimatskih in prezračevalnih sistemov v individualnih hišah, stanovanjskih naseljih in industriji, ter seveda napeljava plinskih inštalacij in opreme kotlovnic. To so najbolj tipična dela inštalaterja, na video pa v bistvu se navrti nekaj posnetkov teh posameznih detajlov, ki jih je potrebno poznati pri gradnji vsakega sklopa inštalacije. Kar ne smemo pozabiti, je seveda tudi štipendiranje. Ne pozabiti, da je za mlade zelo pomembno, torej, da imajo nek svoj evro tudi v času izobraževanja, zato je za ta poklic možno pridobiti štipendijo iz javnih sredstev, kjer je pač odvisna od prihodka družine oziroma prihodka na družinskega člana. Tisto, kar vsi vedno znova priporočamo in poudarjamo, gre za štipendijo za deficitarne poklice, za katere Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport vsako leto pripravi razpis v mesecu avgustu, ki traja do konca septembra. Torej, ta štipendija je običajno že naprej določena, približno 100 evrov je, gre za neke vrste žepnino, za dijake, ki so se odločili za deficitarne poklice. Letos imamo torej že imenovane deficitarne poklice v Republiki Sloveniji, ki torej so kategorizirani za pridobivanje štipendij in seveda med njimi je tudi inštalater, inštalaterka strojnih inštalacij. To je plakat oziroma letak za pridobivanje oziroma prijavo na razpis štipendij za deficitarne poklice z preteklega šolskega leta, nekaj podobnega pa tudi v tem šolskem letu. Tretja možnost seveda je še kadrovska štipendija, ki se v zadnjih letih zelo, zelo širi in je, torej jo razpisujejo delodajalci, ki želijo pridobiti ta tako popraševani strokovni kader, torej inštalaterje, strojnih inštalacij in seveda ta razpis kadrovskih štipendij je običajno ali na spletnih straneh, ali pa se sproti, torej podjetja povežejo z šolo oziroma preko zavoda za zaposlovanje in različnih portalov objavljajo svoje štipendijska mesta. Kot smo že omenili, je put del izobraževalnega programa, ki ga dijaki opravijo v podjetjih oziroma pri delodajalcih, mi temu rečemo, kar pomeni podjetja, obrtnike, zavode in druge pravno poslovne subjekte, ki se ukvarjajo z ustrezno dejavnostjo. Nagrada za čas upravljanja PUD-a je torej maksimalno 172 evrov na mesec, kar je v bistvu neobdavčeno in pa seveda neobremenjeno s prispevki za delodajalca in za dijaka oziroma njegove starše, kar pomeni, da ne vpliva na dohodnino, na druge socialne transfere in na skupni prihodek
na družinskega člana. Dijaki v ta namen z delodajalcem podpišejo individualne učne pogodbe, lahko tudi vajeniške, vendar v inštalaterje, torej pri nas za inštalaterje strojnih inštalacij, nimamo vajeniških pogodb oziroma nimamo vajeniškega načina izvajanja, zato je možno podpisati individualno učno pogodbo direktno dijak z delodajalcem, ali pa torej, če tega ni uspelo ali niste, ne boste želeli storiti, pa potem v šoli poskrbimo za sklenitev šolske pogodbe z želenim obrtnikom oziroma podjetjem. Pri nas prakticiramo, da če je le možno, upoštevamo želje dijakov in pa seveda njihovih staršev, da bi praktično usposabljanje z delom opravljal pri tistem delodajalcu, ki je ali poznan ali kakorkoli, bi rekel, blizu ali po lokaciji ali sicer dijakom in njegovim staršem, zato da seveda ostaja ena dobra vez in nastane dobra vez za prihodnje tudi za morebitno zaposlitev. Tu je primer torej praktičnega usposabljanja z delom. Dijaki gredo na put, kot mi temu rečemo, v drugem letniku mesec med marcem in aprilom, torej za 8 tednov, 2 meseca, in pa v tretjem letniku, torej od začetka septembra do predvidoma konca decembra za 16 tednov oziroma 4 mesece, torej skupaj 6 mesecev. Tisti, ki pa so podpisali individualne učne pogodbe, ki morajo biti verificirane pri pristojni zbornici ali obrtno-podjetniški ali gospodarski zbornici, pa imajo še v drugem letniku dodatne 4 tedne PUD-a v času poletnih počitnic ter na koncu tretjega letnika en teden PUD-a za možnost opravljanja zaključnega izpita direktno pri delodajalcu na terenu. Nekaj torej vmes vidite na teh prosojnicah, fotografije, ki so nastale torej v okviru našega praktičnega pouka in praktičnega usposabljanja, kjer dijaki torej delajo na konkretnih delih in nalogah svojega poklicnega področja. Torej, če malo povzamemo, tipična dela in pa seveda tudi dela na zaključnem izpitu v šolski delavnici pri inštalaterju strojnih inštalacij so izdelava torej plinovoda do plinskega trošila, torej do peči oziroma nekega gorilnika. Gre za montažo z jeklenimi cevmi, varjenimi. Pri nas je zakonodaja še vedno takšna, da plinske priključke morajo biti iz jeklenih cevi, lahko so tudi iz bakrenih z posebnimi fittingi, ki pač morajo ustrezati vsem standardom za distribucijo plina. Druga možnost je torej montaža radiatorjev enocevnih ali dvocevnih sistemov ogrevanja, kjer uporabljamo različne tipe cevi, različne postopke spajanja in pa seveda tudi različne načine montaže letega. Tretja torej je fina inštalacija sanitarne naprave, gre za umivalnike, pisoarije, bideje, školjke, tuš kabine in podobne zadeve. Te stvari izvajamo pri nas na takele improvizirani maketi kopalnice, ki jo imamo narejeno v šolski delavnica, da lahko vse to zadevo zmontiramo. Učimo se tudi polagati enostavne elemente keramike, tu se vidi torej ta maketa kopalnice z kanalizacijskimi in vodovodnimi sistemi. Potem seveda napeljava prezračevanja in klime, klima naprave, različne montaže toplotnih črpalk, polnjenje plina, vakumiranje, montaža klimatskih naprav, vse to so tipična dela inštalaterjev in seveda montaža grelnikov, tople vode, solarnih sistemov in pa drugih načinov pridobivanja za ogrevanje sanitarne vode. Torej, tako zgledajo detajli naše šolske delavnice. Organizirano imamo delavnico tako, da imamo več panojev, oblečeni z opažnimi ploščami, ki so seveda mobilni, povezljivi, lahko jih selimo in si poljubno organiziramo, bi rekli, delovno okolje in na teh panojih potem montiramo radiatorska ogrevanja, potem možnost montaže torej ogrevalnih kotlov, peči na olje, peči na trdo gorivo, pelete, brikete, plinske peči in podobne zadeve, različne tipe radiatorjev, različne kombinacije inštalacij, možnost različnih postopkov varjenja, vse, kar je seveda potrebno za dobro in učinkovito izvedeno delo. Potem seveda napeljave prezračevanja in klima naprav v obstoječih postrojenih šolskih delavnic,
potem izdelava seveda raznih sklopov konstrukcijskih z razrezom materijala, pripravo materijala, montažo klimatskih naprav, montažo izdelavo prezračevalnih elementov oziroma sistemov prezračevanja. Vse to seveda nekako osvojimo v času praktičnega pouka, zato da so dijaki čim bolj kompetentni, ko gredo k delodajalcem na pot. Kot rečeno, torej montaža različnih ogrevalnikov sanitarne vode, montaža različnih sanitarnih elementov v takile priročni maketi kopalnice, montaža talnega ogrevanja, kanalizacije, vse, kar naredimo, torej na koncu tudi praktično preizkusimo, tako da naredimo plačni preizkus in pa seveda tudi, vidimo rečemo, funkcionalni preizkus, torej preizkus delovanja. Na koncu vsake naloge delovne, ki jo izvedemo pri praktičnem pouku z uporabo seveda strokovnih vsebin, ki jih dijaki spoznajo pri teoriji, potem zadeva mora delovati, tako kot v realnem življenju. To, kar je mogoče še pomembno, nekaj detajlov iz delavnice, različni torej tipi ogreval, različne operacije posameznih kovinskih sklopov, odpiljenja, žaganja, vrtanja, brezovanja, navojev, skratka vse, kar inštalater rabi, da lahko celovito reši problem na terenu, do plamenskega varjenja, lotanja in lepljenja. Tule je ena od fotografij, torej, kjer dijaki pravkar začenjajo z tečajem plamenskega varjenja pod vodstvom inštruktorjev varjenja, ki imajo certifikate, to gre za naše učitelje. Tale fotografija pa je konkretno z letošnjega šolskega leta, kjer je inštruktor bil strokovnjak, inštruktor varjenja iz Avstrijskega inštituta BFI, s katerim sodelujemo v projektu Innovet, torej za področje varilne tehnike. Inštalaterje seveda smo učinkoviti in tudi uspešni, kar dokazujejo tudi naše udeležbe na tekmovanju energetikov, torej sekcija energetikov pri obrtno-podjetniški zbornici. Vsako drugo leto organizira tekmovanje mladih inštalaterjev strojnih inštalacij vseh šol Slovenije. Dvakrat smo mi se v zadnjih 4 letih udeležili teh tekmovanj, enkrat zasedli drugo mesto, enkrat zasedli četrto mesto, tako da naše delo nekako znamo ovrednotiti in postaviti v primeren okvir in se torej primerjati z ostalimi šolami in strokovnjaki po Sloveniji in seveda ugotavljamo, da smo precej uspešni. Naše poklicno oziroma šolsko življenje oziroma dejavnost popestrimo tudi z veliko strokovnih ekskurzij. Imamo šolske kombije, s katerimi seveda skupino inštalaterjev, pri katerih imamo srečo, da nikoli ni več kot 10, lahko torej 9 dijakov naložimo v šolski kombi in se odpeljamo na ekskurzijo v različna podjetja, ki so vezana seveda na področje strojnih inštalacij. Tule je torej so fotografije z ekskurzije BFI Avstrija, kjer kot že prej omenjeno sodelujemo preko projekta Innovet. Čistilno napravo Ptuj pogledamo, kako zadeva funkcionira, torej pri čiščenju odplak. Liv Postojna, današnje Fluid Master, v bistvu pri proizvodnji torej sanitarne opreme. Luka Koper z vso infrastrukturo, kjer vidimo megalomanske inštalacijske sisteme, ki se uporabljajo za transport in pa seveda distribucijo različnih medijev, torej plinov, tekočin, sipkih materialov. Geberit Ruše je znano podjetje švicarskega porekla za proizvodnjo najsodobnejših elementov sanitarne opreme in pa seveda cenovno višjega ranga. In pa seveda tisto en primer park vojaške zgodovine, Pivka, ko se zapeljamo proti Postojni, se oglasimo tudi tam, kjer malo spoznamo našo polpreteklo oziroma preteklo zgodovino, ter si damo duška, tako kot je tule na fotografiji, na kakšnem paintball poligonu, kjer fantje preverijo tudi svoje spretnosti. Naša šola, kot rečeno, je ena najstarejših na Ptuju. Pred leti smo že praznovali 125-letnico strojne šole in seveda se nekako približujemo naslednjim jubilejem okroglim. Tu je nekaj foto oziroma video utrinkov, kako smo se predstavili ob tem jubileju
in seveda, kako promoviramo naše delo z vseh poklicnih področij. Ko vam takole razlagam različne zadeve, seveda vas prosim in pozivam, da se nam na nas ali pa name obrnete tudi z vprašanji, komentarji, to lahko torej storite v četu, v komentarjih, nam napišete ali pa direktno vprašate v živo, pa bomo se takole skupaj pogovorili med tem, ko gledamo te videoposnetke različnih izdelkov, vaj pri praktičnem pouku in seveda različnih poklicev, od katerih je eden torej tudi inštalater strojnih inštalacij. Sam sem, kot rečeno, dijak bivše strojne šole, bivši dijak strojne šole na Ptuju in seveda zdaj že dolga leta, čisto po slučaju, zajadral nazaj v pedagoške vode strojne šole in z veseljem delim svoje nabrane delovne izkušnje iz večjih podjetij, sedaj z dijaki v poklicnem in strokovnem izobraževanju. Veliko je seveda tudi izmenjav, kot je že bilo omenjeno, ne? In te izmenjave vplivajo na naše dijake na tak način, da si naredijo v makete svetovni znamenitosti, ki smo jih na teh izmenjavah imeli možnost videti. Ne? Tako smo nekako prišli do konca te naše predstavitve. Hvala vam za pozornost, za vaše potrpljenje in seveda se veselimo skupnih uspehov, vkolikor se boste pridružili našim vrstam v strojni šoli, tu so vsi kontaktni podatki, nadalje pa sem seveda na voljo za vsa vprašanja, za vse morebitne nejasnosti in pa morebitne tudi komentarje oziroma pripombe. Kakorkoli že, želim predvsem vam mladim, da se odločite za poklic, ki vas bo res veselil, ki ga boste z veseljem opravljali, in seveda, če boste svoj poklic opravljali z veseljem, potem verjamem, da vam delo ne bo problem. Jaz osebno trdim, da pravzaprav delo sploh ni delo, če ga opravlja z veseljem, potem je to bolj hobi, ki ga seveda uporabljamo za to, da si zagotovimo svojo življenjsko eksistenco in dosežemo svoje življenjske cilje. Če bi sam bil še enkrat v vaših letih, bi tako, kot mi je takrat v teh letih svetoval moj oče, še enkrat bil strojnik, kovinar, ker to delam z dušo, z srcem in seveda predvsem z veseljem. Veselje mi je, da svoje delo lahko delim z mladino in upam, da se vidimo v jeseni v programu inštalater strojnih inštalacij. Hvala vam še enkrat in lep dan želim.